Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Ste za malo poezije v gibanju? Poglejmo. Takole je Luka Dončić v noči na nedeljo po našem času odločil derbi proti legendarnim Keltom z zanj značilnim metom v zadnji sekundi. Kar je seveda zgolj še ena priložnost, da se spomnimo izjave ustanoviteljice in direktorice inštituta Mediana, ki se ukvarja z raziskovanjem javnega mnenja, ki je takratnega premijeja Šarca primerjala z Dončićem. Ob takih in podobnih primerjavah se lahko zgolj primemo za glavo. Luka Dončić je namreč eden in edini. Marjan Šarec pa je, v primerjavi z Luko, navaden serpentinšek. Sedaj pa se lotimo 33. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali afera Vizjak, moralizacija politike ali politizacija morale. Kurba, pizda in strta jajca. Se v politiki preveč moralizira ali se morala politizira, to je prilagaja vsakokratnim političnim namenom, nam bosta pomagala razvozlati naša stalna komentatorja. Tino Mamić in Darko Mršić, dobrodošla. Pozdravljen. Živjo. Tino, Darko, kaj video pravite na te posnetke? Ne? Vemo, zgodbo poznamo, Pop TV je objavil najprej ene izseke pogovora med Vizjakom in Petanom pred leti, potem je zdaj objavil še nek cel pogovor, nekaj tistega, kar so prvič objavili, zdaj ni več noter, neke druge stvari so. Gre za nek sočen pogovor, pa me zdaj zanima vajno mnenje. Je to popestrilo sceno, ta hip, politično, slovensko, malo razburkalo vode, ali mislite, da ne gre za nič takega, kar bi recimo pustilo kake trajnejše posledice? Boš ti začel, Tino? Tino. Gotovo, da posledice bojo. Zdaj vprašanje pa, če bodo take, da prije do odstopa ali ne. Ampak mislim, da glede na tisti posebej drugi posnetek, ko je tako brutalno omenil sodnika in pritisk na sodstvo, jaz mislim, da iz moralnih razlogov bi tak politik moral sam naslednji dan dati, vsaj odstopiti, če že ne dati nepreklicne odstopne izjave. Jaz mislim, da je tukaj vendarle, eno je podkupovanje, ne, in korupcija, zdaj drugo je pa fizični pritisk na sodnike oziroma tak, ko bi rekel, javni v nekem smislu. Ne. Pa se ti zdi, Tino, da je to Vizjak res imel takrat tako moč, da bi lahko pritisnil na sodnike ali je v bistvu se sam široko usto tam pred Petanom hotel narediti vtis na njega? Gotovo, da je imel on manj moči, kot jo je kazal. Ne? Glede na to, ko gledamo nazaj, kakšno moč je imela takrat SDS. Ja. Danes je čist nekaj drugega. Ne? Ampak takrat je imela dejansko ta para država, globoka država vse v rokah. In je SDS poskušal konkurirati. In oni se pa, tako kot vidimo iz tega primera, niti pogajati niso hoteli. Darko, mi se ful nekaj trudimo, ne, da bi šli stran od Balkana, pa nas s takimi posnetki nas pa malo nazaj na Balkan pripeljajo, ali kako? Pa mislim, da to niti ni neka specifika samo Balkana, da, da se to pojavlja tudi v tistih državah, ki jih imamo mi za neke ideale, če bi lahko rekel. Bi se pa vrnil nazaj, pa bi mogoče sam rekel, da se strinjam tukaj glede tega, predvsem tega, kar si bilo rečen v zvezi s sodnikom in strtimi jajci. Se strinjam z kolegom Tinom, bi pa sam rekel, da ne glede na to, kakšno moč je imel takrat trenutni minister Vizjak in ne glede na to, z kakšne pozicije, časa in prostora je to govoril, mislim, da
to si verjetno tudi nek državljan, ki piše komentar anonimni pod, pod novico ali na Twitterju, verjetno ne sme kratko dovoljiti in ne gre kratko mimo brez nekega sankcioniranja, če pride do neke prijave. Tako da tu je brezpredmetno spraševati, kakšna je bila njegova vloga takrat. Zdaj pa, kar se tiče tega samega, same vsebine, kot si rekel, ki bi nas mogoče lahko spomnila na neke balkanske komunikacijske metode, je pa mislim, da to čist, čist nekaj običajnega v nekem tem političnem zaledju, v nekih zaprtih krogih, debatah, tako da jaz tukaj ne bi preveč, če smo že nekako najavili oddajo kot morala v politiki in moraliziranje, jaz tu ne bi preveč moraliziral. Neke kletvice in psovke so čist neke vsakdanjega, v konc koncev so politiki samo predstavniki in tista neka ogledalo ljudstva, mi pa vemo iz vsakdanjega življenja, kaj neka psovka pomeni, pri nas že skoraj je del folklore, tako da tukaj ne bi preveč to dajal na, kot nekaj posebnega. Zdaj tisto, kar je razvidno, ne, Tino, iz teh posnetkov je, da se pač nista dobila zdaj v pisarni, bodi si pri Viziku ali pa pri Petanu, ampak očitno nekem lokalu ali kaj nekem javnem prostoru, vse tako je razbrati iz teh spremljajočih zvokov, ne. A misliš, da je to znak, da je Vizek pač vedel, da na nek način, če že ne krši, da ne bi hotel delati kaj nezakonitka ali pa saj, da mogoče za javnost ali pa za njegovega šefa takratnega in sedanjega Janeza Janšo ne bo v redu, če se dobiva s Petanom, da sta se dobila pač nekje neformalno. Ker konc koncev on bi se kamo dobil s Petanom pač bodi si pri sebi v pisarni ali pa ga obiskal v njegovem podjetju, ne, ne bi rabila iti v lokal. Kako si recimo ti to razlagaš? Zakaj sta se tam dobila, je težko ocenevati, ne, ker bi morali poznati vse okolišče. Ne. Jaz bi težko sklepal, pač, da je bila gostilna, očitno je bil pač nek bar, neka gostilna. Nek, ampak najobičajno pa je, da se dobiš na kosilu ali pa na kavi. Tako da glede tega, ne vem, tudi vprašanje, če je bil Petan pripravljen se z njim dobiti na tak način, ker iz teh izsekov je videti, kot da je bilo bolj v interesu Vizjaka, da nekaj doseže kot obratno. Ne? Zato pravim, da takrat Vizjak ni bil tako močan, ne? Ampak so bili ti precej močnejši. Zdaj tukaj tudi moraliziranje in primerjava z drugimi je praktično, lahko rečemo, neumestna, ne? Ker bomo najdli veliko več hujših ekscesov, zaradi katerih politiki levice niso odstopili. Zato tukaj je levica zadnja, ki lahko nekaj zahteva ali pa govori. Ne? Korupcija je korupcija in mislim, da treba vsak posamezen primer jemati zase. In v tem našem primeru mislim, da je dovolj jasno, da je šlo za neke korupcijske zadeve in zaradi tega bi po mojem moral odstopiti. Pa tudi za samo SDS bi bilo v tem trenutku veliko bolje, da bi minister odstopil, zato da jih ne bo ta tema bremenila do konca volitev, oziroma do začetka volitev, ker bo vedno bo imeli to, ta madež na glavi, vedno jim bojo lahko rekli, da je njihov minister rekel to, kar je rekel glede sodnikov, jaz ne bi ponavljal tega vulgarizma. Ja, ja, seveda. Zdaj, Darko, ni prvič, da se mi v Faktorju pogovarjamo o posnetkih tajnih, ki so bili objavljeni na Pop TV, ne, imeli smo že afero za z Bosno pa s Hrvaško pa s hrvaškim domnevnim prisluškovanjem novinarjem Pop TV in tako naprej, tista afera Tol se bo spomnil, ne. Zdaj spet nek posnetek. Zdaj, težko si predstavljamo recimo, da bi Bojan Petan dal ta posnetek v javnost ali pa tudi, ne, ker v vsakem primeru tudi na nek način njega inkriminira oziroma, če drugega ne, kdo se bo pol sploh še z njim pogovarjal, če bo mislil, da ga snemajo, pa pol to bo prišlo v javnost na štiri oči, ne. Kako se ti to razlagaš? Mislim, kdo po tvoje je tukaj lahko sploh to posnel in zakaj recimo zdaj po 14 letih to prihaja v javnost? Ja, mislim, sej, sta dve vprašanji. To se pravi, kdo je posnel in kdo je dal v javnost, kar ni nujno, da ste isti osebi. V tem trenutku bi jaz celo tudi po samem načinu govora, sodelovanja v pogovoru, mogoče celo lahko verjel, da je sogovornik Vizjaka snemal. Zakaj pa prišlo zdaj in ali je po njegovem vedenju, po vedenju Petana prišlo v javnost, je pa vprašanje. A ne? Mi imamo lahko milijon posnetkov, slik pa na telefonu,
ki ni nujno, da so samo naše ostale v našem privatnem mehurčku. Tako da je vprašanje zdaj, ja, je Petan tu kolateralna žrtev nekih krogov, ki so ga pač žrtovali v tem trenutku, najprimernejšem, kot se je zdel tem nekim krogom moči, ki s tem hočejo sprožiti verjetno odstop ali pa vsaj še eno valovanje znotraj Janševe vlade, je pa spet vprašanje. Jaz to res ne morem reči, ampak ja, to je več možnih dimenzij. Jaz bi predvsem se nekako usmeril in moj nekak videnje je predvsem ta teorija, ki sem jo zdaj omenil, da so ga pač posnetek je verjetno posnel sam sogovornik, je pa prišel ven ob takem času in v tem prostoru, kot smo trenutno, verjetno celo brez njegovega vedenja in je pač Petan žrtvovan v tem trenutku. Uh-huh. Tino, zakaj misliš, da so najprej objavili neke izvlečke, ne, tudi očitno zlepljene skupaj, šele kasneje pa potem ta celoten pogovor? Zaradi šalabajzerstva. Ne? Uh-huh. In to šalabajzerstvo v politiki in medijih je bilo v današnji oddaji večkrat že očitno pokazano. Recimo, če rečem guru slovenskega tega anketnega medijskega prostora, reče za enega tazga človeka, kot je Marjan Šarec, da je to Luka Dončić slovenske politike. Ja. Ne? Poglejte, mislim, kako si v bistvu z enim stavkom uničiš celotno kariero, ne? Ker se bojo celo življenje za tebe smejali. Ja. In če imamo zdaj take ankete oziroma take agencije za ustvarjanje javnega mnenja oziroma za merjenje javnega mnenja, in potem imamo potem take novinarje, kot je na Pop TV, so dobili zmontiran posnetek, torej ne veš, kaj je bilo vmes. In če ne veš, potem moraš pač to povedati, da je zmontirano. Ne? Oni so se celo prepričali, vedeli, da je zmontiran in tega niso povedali. Ne? To je šlabajzerstvo, tako da ga ne boš najdel, mogoče v Belorusiji. Ne? Če lahko jaz tu uskočim, pa jaz pa mislim, da celo ni to šlabajzerstvo. Mislim, da so namenoma hoteli preslišati to. Se pa niso verjeten, niso pričakovali, da bo pa nekdo vse en raziskal ta nekak zvočno detektiral, da je zmontirano. Bi pa mogoče celo tudi pričakoval, da bi v prihodnje še kakšen posnetek prišel ven, da se bo tempiralo. Bomo si vzeli zdaj krajši predah, mogoče pa med oglasi pride nov posnetek. Tako da ne namojiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj gre v aferi Vizjak, za moralizacijo politike ali politizacijo morale. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Tino Mamić in Darko Mršić. Pogovarjamo pa se o tem, o čem gre pri aferi Vizjak, za politizacijo morale ali moralizacijo politike. Tino, Darko, zdaj na začetku je bilo nekaj dvomov tudi v sami avtentičnosti posnetka. Rekli smo že, najprej je bil pač zlepljen. Zdaj Pop TV je dal analizirati v nekemu inštitutu, ki je pač potrdil zdaj, da tiste zvočne doteke, ki so jih oni pregledali, so avtentične, se pravi, to neko strokovno mnenje so pridobili, so ga tudi objavili. Verjetno zdaj o avtentičnosti pogovora Vizjaka pa Petana ni več dvomov. Pa me zdaj zanima, če bi vidva bila na mestu Janeza Janše. Tino, ti si zdaj predsednik vlade. Kako bi ti recimo odreagiral v tej situaciji? Recimo, da minister Vizjak pač ne odstopi sam, bi ga pozval k odstopu, bi ga zamenjal. Vemo, volitve bojo praktično v roku pol leta, politična situacija je že tako ali tako napeta. Kako bi recimo ti reagiral, če bi bil na mesto predsednika vlade? No, kako bi jaz reagiral, ne vem, ne, ker nisem na tem položaju in po mojem nikoli ne bom, ampak... Ja, nikoli ne reci nikoli, ne? Prej sem že rekel, da po mojem bi bilo prav, da bi Vizjak sam odstopil, ne? Uh-huh. Predvsem zaradi tega stavka, zaradi tega sodnika, ne? Že to je ena taka malenkostna zadeva, ampak dovolj močna, da bi samo zaradi tega stavka se spodobilo in bilo lepo, da bi to naredil. Drugo je, da bi to tudi koristilo SDS-u. Uh-huh. Zdaj, ko je prišel prvi posnetek ven, smo sklepali, glede na to, da je bilo izrezano
so bile določene stvari izrezane, kar pomeni, da ni avtentičen, ne? Ker gre za izrezane zadeve. Ne? In izrezano iz konteksta je lahko marsikaj. Marsikaj, se strinjam. Tako da ne moreš tega jemati z sveto zlato. In, takrat je vse kazalo, kot da je to prišlo iz virov od Petana. Uh-huh. Zdaj ta naslednji posnetek, 6-minutni, pa vprašanje, če to iz istega vira, ker obstaja več teorij. Ena je celo, da je mogoče prišla iz SDS-a, da se dejansko, da je mogoče v SDS-u Vizjak postal premočan in je dobil pol pač to servirano, pač kot bodi si kot opozorilo, bodi si kot povod za umik. Zdaj to bomo verjetno videli v naslednjih dneh ali pa tednih, kako to doživljajo pri SDS-u. Ja, absolutno. Darko, če bi ti bil na mestu predsednika vlade, oziroma kako misliš, da bo ravnal predsednik vlade Janša zdaj v dani situaciji? Zdaj ne vem, kako bo premijer ravnal. Prej smo se že malo pogovarjali. Jaz morale ne smatram kot nekaj univerzalnega, tako da v prvi vrsti bi se spet vrnil k tismo, kar je Tino rekel in se tudi strinil z njim. Mislim, da bi tukaj mogel sam minister odstopiti. To bi bilo nekako iz mojega vidika neko moralno dejanje. Iz vidika premijeja, pa tudi jaz ne morem zdaj v trenutni situaciji, če se postavim v čas in prostor, kjer je kakršnem se nahaja premijer Janez Janša, bi pa tudi jaz razmislil. In očitno tudi on še razmišlja, ali pa je že odločen. Pa kot v preteklih nekih poskusih nekak rušenja te vlade prek ministrov samo pusti, da stvar mine in očitno bo tudi minila sploh ob taki opoziciji, ki rada, če smo že tudi spet postavili tak nek istočnico današnje oddaje, rada politizira moralo, ni pa tista, ki vzpostavlja neke moralne norme kot sama v politiki, tako da če Janša v tem primeru ne reagira, bo ta stvar šla pač mimo in bo še ena od sproženih afer v tej vladi. Zdaj, Vizjak ni nov politik, je izkušen politik, ne? Že takrat je bil minister, zdaj je minister, večkrat je bil minister na različnih resorjih, dolgo časa je že v politiki, bil je poslanec državnega zbora, tako naprej, tudi verjetno ni ekonomsko, finančno odvisen od te sedanje službe, vemo, je kupil tudi delnice Petrola, to ni bila slaba odločitev, ne, med drugim. Skratka, nimamo vtisa, da on zdaj se mora oklepati z vsemi štirimi te svoje funkcije. Zakaj po vajenem mnenju, recimo, potem on ne odstopi, se na nek način opere, ti si rekel, tudi pomaga svoji stranki, volitve so blizu, zakaj po vajenem mnenju ustraja na položaju? To je vprašanje za njega. Ne? Zdaj, težko rečemo tukaj. Ne? Ampak Požar je rekel takoj na začetku te afere, da je Vizjak mogoče prevelik, da bi padel. Uh-huh. Ne? Tako da mogoče je tudi to, če držijo vse te teorije in te govorice tudi o korupciji in o tem energetskih koruptivnih povezavah med SDM in SDS-om in delitvi plena, potem je to, da je prevelik, da bi padel, kar taka zanimiva trditev. Zdaj, vsekakor je pa tukaj Janez Janša tisti, ki se bo na koncu odločil, kaj bo s tem, tako da je tukaj od njega odvisno, ne? Kako bo on ocenil, kaj se mu splača, kaj se mu ne splača. Ne? Zdaj, da bi pa en politik recimo bil na funkciji in da bi enkrat rekel, imam dovolj denarja, lahko odstopim, tega politika ni nikjer na svetu. Ne? Tako da zaradi tega ne bi noben odstopil. Odstopil bi pač, če mora, zaradi tega, ker se temu čuti zavezana, zaradi svoje morale. Ja. Sicer pa, da bi imel kdo dovolj, ne gospodarstvenik, ne televizijska zvezda, ne politik. Tega nima nihče, nima nikoli dovolj od teh velikih playerjev. Mm-hmm. Darko, kaj ti praviš? Ja, jaz bi tukaj se tudi referiral.
Vse, jaz mislim, da že po tistem nekako ponesrečenem odstopu ministra Hojsa, mislim, da je verjetno tokrat vse vajeti tudi o samem odstopu Vizjaka, vseeno drži premijer Janša, torej, da si ne dovoli več nekih, ne bo dovolil več primera, kot se je zgodil s Hojsom, ki je nepreklicno odstopil. Tako da mislim, da tudi če pride do odstopa Vizjaka, bo to odločitev premijera Janše. Zdaj, kaj recimo vidva mislita, v kakem položaju so pa denimo koalicijski partnerji SDS-a? Ok, ta afera, ne, kakorkoli je najbolj obremenilna za SDS, ampak verjetno ne pusti ravnodušnih niti koalicijskih partnerjev NSI-a pa SMC-a. Kako vidva pričakujete, da bojo oni recimo ravnali? Bojo oni pač pritisnili na predsednika vlade, da naj zamenja Vizjaka oziroma ga prisili k odstopu? Kako vidva vidite njihov položaj? So tudi oni zdaj tu v težkem položaju ali ne? SMC po mojem gotovo, da ne bo nič, če bo sploh kaj rekel, ne? Ker se mi zdi, da imajo tudi oni precej teh rabot v ozadju. Počivalšek bi lahko nosil broško, vsi smo Andrej Vizjak, recimo. Ne? Glede na to, kaj so že njemu vse počeli v mandatu, ja. Pri Novi Sloveniji je pa ta sedanja politika je za razliko od recimo Ljudmile Novak veliko bolj modro deluje, ne, da pove, kar je pametno v politiki. Ne. Zato je večkrat dobro molčati in v tem trenutku so se oni tako odločili. Ampak ne samo zaradi tega, ker v tem trenutku težko kdorkoli kar reče, zato ker ne poznamo dovolj stvari. Ampak tudi zato, ker to njim koristi, ker se oni kažejo kot konkurenca SDS-u, ki je recimo bolj čista. Ne? Zato je njim se bolj splača v bistvu čakati, ker to ta afera dejansko njim po mojem prinaša. Pa verjetno tudi recimo kakšni novi sredinski ali pa desno-sredinski stranki, ne? Ker vedno se ljudje naveličajo ene stranke, ko pride do neke velike afere. Ta je taka, tako velika, da lahko odnese nekaj volivcev in ti volivce zdaj vprašanje, kam bojo šli, ali bojo pa ostali doma. Pa jaz se tukaj mogoče celo ne bi strinjal. Prvo, zakaj so predvsem tiho in čakajo, je nočejo moralizirati, ker iz pozicije, kot so marsikateri od njihovih politikov, je težko kazati s prstom. Po drugi strani pa mislim, da je celo od vseh teh treh strank plus Desusovih poslancev mogoče še najmanj škode tukaj bo utrpela stranka SDS, ki ima verjetno najbolj konsistentno, najbolj trdo bazo, najbolj disciplinirane volivce in če bi kdo tu bil na izgubi, bi mogoče jaz v tem trenutku rekel, da je ravno Nova Slovenija. Največ od tega, in od te tišine in od te afere, recimo. Misliš ravno zaradi tega, ker kot pravi Tino, se probajo po nekih drugih standardih se kazati kot neka drugačna politika? In zaradi fleksibilnosti volilnega telesa, na katerega se naslavljajo, kateremu in tudi sam Tino je omenil, da je velika možnost tukaj, in to se strinjam, nekega plusa za neko novo sredinsko stranko in to bi predvsem zadrlo v volilno telo, ki ga med drugim tudi naslavlja Nova Slovenija. Ja. Moramo pa tudi računati na to, da afere še ni konec, ne? Ni dobila še svojega epiloga in je to tukaj zdaj odvisno. Ne? To molčanje je gotovo, ko se bo razpletlo, bojo oni gotovo nekaj rekli. Ne? Sigurno, mislim, jaz sem že v prvem delu oddaje rekel, da me sploh ne bi začudal, če bi se s temi posnetki še tempiralo, da bi se mogoče celo nadaljevali, ker očitno je materijala kar velik. Glede na to, da se ga rezal in štukal zraven, je velika možnost, da se še marsikaj zgodi. Vprašanje je, kolikrat se je Vizjak dobil spetalno, pa kolikrat so ga pri tem snemali. Ne? To bomo še videli v nadaljevanju, ampak tole me zanima, ko smo ravno pri Bojanu Petanu, zdaj ni nobena skrivnost,
za slovensko pač gospodarsko politično sceno, da je Bojan Petan v bistvu gospodarski podaljšek Gregorja Golobiča oziroma kroga Gregorja Golobiča. A po vajnem mnenju nas mora čuditi, da se recimo Vizjak ne samo dobiva, ampak tudi dogovarja z Petanom, glede na to, da je Vizjak pač zaprisežen član, minister in poslanec bivši SDS-a, ali je to pač nekaj običajnega v politiki? To ni politika, ne? To, to je korupcija, ne? Okay. O čemer govorimo. Tako da, jaz mislim, da tukaj pri korupciji in pri mafiji, recimo, ponavadi te opredelitve levo-desno niso pomembne. Ne poznajo me, ja. Prvem planu, ja. Tako da tukaj ta afera zdaj pritrjuje tej tezi, da sta si SDS in SD tam že pred 15 leti ali še več naredili en dogovor o razdelitvi te energetske pogače. Ne? In je to precej logično tudi ni se dobil samo enkrat s Petanom, ne? Oziroma ni se dobil samo s Petanom, ampak še z marsikom drugim, ki je iz krogov blizu recimo levice. Ne? So pa prav te povezave, tudi politične ali pa tako deloma gospodarske, značilne tudi za Janeza Janšo. Ne? On je tudi imel vedno neke zanimive povezave ali pa zanimiva prijateljstva, ne? Recimo s Francijem Zavrlom. Ne? To, eno je pač veteranski ko bi rekel, čut ali pa tovarištvo iz nekih drugih časov, ampak v zadnjih 20 letih je nekaj popolnoma nenavadnega, da sta Zavrl in Janša tako povezana. Mhm. Darko, kaj ti praviš? Je to pač normalen del tega sivega dela, kot pravi Tino korupcije, ali je to biznis kot ponavadi? Nasploh mislim, da politika za govornicami in pod reflektori je nekaj drugega kot tisto, kar se dogaja v ozadju, pa naj gre za pivo po seji državnega zbora ali te velike zgodbe, ki jih potem ki se izrojevajo v koruptivna dejanja, je čisto normalno in mislim, da Slovenija kot ena malo večja vas se skoraj ne moreš izogniti, da boš z pozicije, kjer potrebuješ ali iščeš nekaj, prej ali slej naletel na tako imenovanega političnega nasprotnika, s katerim moraš sodelovati v neki pozitivni zgodbi ali pa v zgodbi, kot se tudi izrodi v neko koruptivno, mogoče tam še prej. Se veste, kako pri tem se nikoli ne sprašuje za nobeno diferencijacijo, ne etnično, ne versko, ne politično, ko gre za posel, tako da ne dvomim pač, da je to, in to je modus operandi, mislim se to moramo vedeti, ne samo tu. Če lahko vskočim, jaz se ne bi najbolj strinjal s tem, da če gre sta dva poslanca različnih strank na pivo po seji, ja. Ne? Zdaj, eno je, če se smejeta na pivu, o tem, kaj sta si prerekla in da se dejansko, da sta se delala norca iz tistih, ki so to gledali pa poslušali, to je drugo. Ampak v politiki pogrešam ravno to, da bi, pač če se ti z nekom pogovarjaš, to ne pomeni, da imaš enako mnenje vsem. In pri nas smo velikokrat preveč skregani med sabo, ker smo recimo eni malo bolj levi, drugi bolj desni in se potem niti ne družimo več ali pa se ne pogovarjamo. Ali pa recimo pogledajte zdaj zaradi te korone, kako se recimo cepivci in anticepivci, ko se v družinah ne pogovarjamo več oziroma je to postala taka tabu tema. In tega jaz to pogrešam, ne? Da bi posebej v politiki, da bi bolj recimo sodelovali. In tukaj, kot imam sam, recimo izkušnje, ne prav osebne, ampak recimo to, kar sem videl od blizu, se mi zdi, da na levici tega sovraštva do drugače mislečih. Izključujočnosti, ja. In tega izključujočnosti,
bistveno več kot na desni sredini. Ne, tu se strima, mogoče me nisi dobro razumel, sploh se nisem, recimo, nisem te ustvaril slike kot neko posmehovanje ljudstvu, pa aha, zdaj se pa v ozadju imamo fajn, pa smo, ne vem, super sprejali predstavo za javnost, za državljane. Ne, mislim ravno tudi ravno na tako, na neka srečanja, ki so povsem normalna, ki se jih ne moreš izogniti, če si normalen človek in če ne gledaš iz nekih teh kalupov, če izskačeš iz teh in meni, recimo jaz tudi sam vem, da nikoli nisem imel problema s tem in sem celo nekako bolj zanesljive ljudi večkrat srečal. Večkrat se je zgodilo, da jih bolj zanesljive ljudi srečaš na drugem bregu političnega pola, pa mogoče tudi bolj zanimive za nek pogovor o pivu, kot v nekem lastnem političnem bazenu. Tako da nisem na to mislil, sem pa potem tudi seveda nadaljeval. Poleg teh se pa tudi dogajajo, se ne moreš izogniti verjetno tudi v velikih zgodbah, ki se izrodijo v koruptivne, da se prej ali slej srečaš z nekom, ki je z drugega političnega pola, kjer je pa verjetno dogovor še lažji oziroma pogovor. Zdaj, minister Vizjak se brani, ne, da je on takrat ščitil interese države in se boril proti hudobnim tajkunom, kot je Bojan Petan, ampak ne, objavili so mediji, tudi julija letos se je dobival z Bojanom Petanom, zdaj v funkciji ministra za okolje, po tem sestanku pa je Bojan Petan oziroma družba Terme Čatež pridobila dodatne pravice za črpanje termalne vode, večje kot druga zdravilišča v Sloveniji in pod drugačnimi pogoji. A to zadnje, kaj bolj, bi rekel, rahlja položaj Andreja Vizjaka v vladi, po vajnem mnenju, bi tukaj lahko počilo na relaciji med njim pa predsednikom vlade ali pa med njim pa med koalicijskimi partnerji, ker zdaj vemo, ne, da se ni s Petanom dobival samo pred 14 leti, ampak se dobiva praktično še danes in na podoben način očitno ti posli teče. To je spet problem medijev, da mediji niso tega tako povezali in tako prikazali, predvsem neprepričljivo prikazali, zato ker so že davno zapadli v politični aktivizem in tukaj potem pamet odpove, ker delaš vse iz nekih čustev, iz nekega sovraštva do konkretno Janeza Janše v tem primeru. Ja. Tako da tukaj je stališča javnosti, je to velika škoda, ne, da se teh stvari ne prikaže bolj objektivno in bolj v celoti. Zdaj, ravno zaradi te obratniške nespretnosti je tudi vprašanje, če se bo to v prihodnosti dalo unovčiti za opozicijo in če bojo to znali obrniti tudi pri interpelaciji ali pa tudi pri tudi v parlamentu, ker spet, če ne vem, en Šarec pač v gospodarstvu ne more kompetentno govoriti, ne, ker pač ja, on bi, šolo, on, bi lahko, tako on bi lahko v košarki, ne, ja. Če poslušamo Janjo Božič Marež, tam je moče. Tako da, zato mislim, politiki tipa Šarec, pa tudi Cerar, ne, ljudje, ki nimajo kakšnih konkretnih izkušenj, ko je samo neka teorija, ne izpadejo kredibilno. Ne? To je, jim ljudje ne verjamajo in niso zanimivi in tisti šarcizmi pač so prepričajo tistih 20% antijanšistov in tu se konča. Uh-huh. In Darko, kaj ti praviš? Ja, lejte, jaz glede na to, da se mende dobijo tudi aktualno, jaz dvomam, da premier Janša ne bi vedel o temu. Tako da, če bi z pozicije SDS-a bi verjetno, če se bi dobil na skrivaj, mimo Janše bi verjetno bil že bivši minister. Tako pa mislim, da je to neka tih dogovor že znotraj SDS-a in da z tega stališča ne vidim, da bi se karkoli spremenil in da bi prišel do odstopa zato, ker se dobija tudi v aktualnem času. Uh-huh. Zdaj, mogoče ja, to, pri SDS-u je Janša velikokrat deluje tako, da deluje povsem na svojo roko. Ne? In določene stvari ve samo on in potem tisti izvajalec, ki dela. Ne? Uh-huh. Tako da se to sploh doskrat ni stvar stranke, ampak stvar enega ja. človeka. Ne? In to je, zato je potem lahko grejo tudi te stvari veliko bolj mimo organov stranke, ne, in želje članov stranke in članov vodstva v končni fazi.
Zdaj, minister Vizjak pravi, to mi je naštimala, ne, v narekovajih, smetarska mafija. Se pravi, pripravljali smo zakon, ki bi zelo omejil dobičke, zaslužke pač tem, ki služijo z odvozom in predelavo odpadkov. Pokazuje bolj ali manj direktno s prstom na Martina Odlaska, ki je hkrati tudi eden večjih medijskih tajkunov v Sloveniji. Koliko je to po vajnem mnenju pač kredibilno? Jasno je, nek interes je mogel biti zadaj, da so ti posnetki zdaj prišli v javnost. Je to dovolj, da se recimo Vizjak reši, ali to vse ne zbriše pač Matezža, ki si ga je sam v bistvu nadel s temi svojimi besedami? Eno je povod, ne? Povodni vzrok. Ne? Tako da zdaj zaradi povoda ne moreš biti jezen. Ne moreš biti jezen na sla, ki ti je prinesel ultimat, ne? Ampak si lahko jezen na tiza, ki ti je ultimat prinesel. Zato tukaj pač mi smo lahko jezni, a pa ne vem, Janša in Vizjak sta lahko jezna na tiste, ki so to prinesli, ampak to ne spremeni vsebine. Ne? Tako da gotovo, se tukaj se kaže prav ta smetarska mafija in povezanost teh smetarske mafije z mediji, ki so izrazito levičarski, ne, v tem medijskem imperiju Martina Odlaska, je jasno, kam pes taco moli. Ne, torej, da je to povezano z levico in da je to levo politično podzemlje tudi hotelo spraviti na dan. Ja, jaz mislim, kolikor je nekdo pričakoval, da je pravi trenutek, da dajo ven ta posnetek, ki jih je pač Vizjak pričakal na backend in je omenil to smetarsko mafijo, ki ne vem, verjetno mi, ki malo bolj spremljamo, si nekako lahko domnevamo, kaj se vse dogaja v tem segmentu gospodarstva z reciklažo, sekundarnimi surovinami, z komunalnim blatom in tako dalje, sploh mi, ki smo mogoče bili bolj aktivni na lokalnem nivoju, kjer je nekako ta komunalni sektor tudi pod jurisdikcijo občin, medobčinski in tako naprej. Tako da je verjetno marsikaj temelji na tem, da obstajajo taki lobiji, ampak tako kot je Tino rekel, to pač ne opere tega, kar se dogajalo v tistem kontekstu, v katerem sta se pogovarjala Petan in Vizjak. Zanimivo je, da recimo, ko je bilo na TV Slovenija v Tarči, je bilo precej o tej smetarski mafiji in konkretno prikazano vse, pa se potem, kot vem, se ni zgodilo nič. Ne? To so v bistvu take zelo hude obtožbe, tudi že dokazane, in da se pol ne zgodi nič, v kakšni državi živimo, ne? Kakšna pravna država, ne? Čeprav dobro, po drugi strani pa, ko pomisliš na to, da v epidemiji, da ni izrečena praktično skoraj nobena globa, ne, pol veš, v kakšni državi živimo. Ja, pri koncu daje smo Darko, tako da nakratko, če lahko prosim, je možno, da je glavna tarča afere v bistvu Bojan Petan in je Andrej Vizjak sam kolateralna škoda? Tudi možno, mislim, jaz sem že prej rekel, na začetku, da je vsekakor tu bil nek interes udarca na Vizjaka in na vlado Janeza Janše, še eden udarcev v seriji udarcev, še en val, ki pride in bo verjetno tudi samo šel, da je bil pa Petan tu neka kolateralna žrtev in čisto možno je, da je žrtev nekih lastnih krogov, ki so ga pač žrtvovali za neke druge zgodbe. Tako da je popolnoma možno. Kaj se bo dogajalo v prihodnje, za danes pa Tino Mamić, Darko Mršić, najlepša hvala za vajne komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil o morali in politiki že 637. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, zakaj naš stalni komentator dr. Peter Gregorčič ne sme več na odmeve. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.